In dobrodošli. Pokazal vam bom, kot sem rekel, kako se naredi server, svoj server. Naprej greste na internet. Zdaj vidite malo manjš. In date minsrafd. Minecraft. No, in greste, lahko greste direktno na download. Seveda bo ta z hamačem, pač kako se naredi z hamačem. Potem imate tle neke stvari. Tle je za downloadati pač Minecraft. Tle je server, tle pa je pač jar server. Jaz kliknem tega in tudi vi, ne, pač če boste delali, kliknete tega. In ko ga downloadate, odprite mapo, to lahko zaprete. Tukaj imate Minecraft server, v bistvu rabite še internet, ker morate napisati še hamachi. Hamachi. Mislim, da je prav, ne? Ja, je. In pač ta hamachi tukaj downloadate. Jaz ga imam že, pa ga ne bom več. To malo dalj časa traja, tako da brez veze. No, in potem naredite naprimer svojo novo mapo. Novo mapo, naprimer server. Evo, in date noter Minecraft server. Potem to zaprete. Tega več ne rabite. In imate tle Minecraft server. Dvakrat kliknete in zaženete. In potem malo počakate. Evo. In se vam to odpre. In potem, ko začne to delati 8.16, to lahko že zaprete prej. Lahko pa tudi čakate, da se vam naloži do 100. No, in to zdaj ful šteka, pač nekaj časa traja. Potem ste dobili zraven take stvari. Server pa te world. No, in zdaj. Zdaj pač, da bo, tle imate ta server, ki je pač kot beležka, ne. Ne, to odprete. Imate pol tle ime, world name. In ga spremenite, kakor hočete. Potem imate polhan stvari, ki lahko pač naredite. Pa če hočete imeti pač tisti, ki, da pridejo tisti, ki nimajo originalnega Minecrafta, date tlele, ki je online mode, date FALSE polsa, ne. Potem tle imate max players, tle lahko tudi povečate. In to je to. Potem tle pač shranite, kar ste napisali. Zdaj pa pol, pa. Potem imate pa tle IP. To morate pa svoj IP. In naprej odprete, ki je prenosi. In pač tle, ko imate, ki je hamachi, ga inštalirate in potem se vam prke, čakaj, jaz ga še nimam, res. Ok. Ga bomo pa inštalirali. No, dobro. In potem ga zaženete. No, ne vem. No, in potem ga pač postavite in to bo malo več trajal. Zdaj. Eto. Next. Evo. No, zdaj pa pač tja boste napisali pač IP.
svojega serverja. No, in zdaj vam bom pa jaz pokazal, kako pač, če boste ta PvP skok, to mapo, pač, ki sem vam takrat pokazal, hotel igrati, pa jo dati na... Okej. Je že? Okej, to so zdaj še. Okej. Next. Čekaj, kaj pa to pol? Okej, next. Agree. Install. Okej. To lahko damo. No, zdaj še rabimo, ja. Okej. Tlej imate... Čekaj. Okej, tukaj je world. Zdaj, tukaj je ta svet, a ne? In zdaj, če pogledate v netu, če pogledate v to pač, ki boste lahko downloadali, ki bo v zipu, boste dali ven, a ne, iz zipa in boste videli, da je tle približno isto kot tle. Ne, moje je isto. Ja, sem da je tle malo več stvari. Okej. Zdaj, samo to boste naredili, da kjer imate tole. To boste sam sem noter dal in potem boste zagnali server in boste imeli ta svet. Sam zdaj, meni še to ful dolg časa dela. Kar mi gre na živce. Okej, tle se je nekaj čunem parkazal. Okej, finiš. Okej. Je. Je. Evo, potem se vam tole parkaže. To pritisnete. Potem morate dati svoj ime. Pač. Potem to pritisnete, da se vam prižge. No. Evo, evo. Končno. Redo je. Evo, zdaj se je začel končno. Zdaj se je prižiga. In zdaj se je prižgal. In zdaj greste... Dobar, prekliči. Zdaj greste pod network in date create network. In naredite ime. Alan, naprimer. Potem date geslo. 1, 2, 3. Evo. Potem date create. No, pač ime mora biti malo večje. Naprimer 1, 2, 3, 4, 5. Pa 1, 2, 3 je geslo. Error. Ja, hvala. Pol pa 1, A, 7, H. A, L, A, N. 1, A, 7, H. No, in geslo je pa 1, 2, 3. Evo. Zdaj pa... Tle imate pa svoj IP in date to copy in potem to in tle prilepite sem noter, kaj je IP. No, in zdaj samo to ugasnete, date shrani. Zdaj bom jaz ta svedel noter. Prav. Kopiraj in prilepi. In zdaj gre ta sem noter. Zdaj, jaz sam to kliknem in zaženem in to je to. To lahko dol dam,
Če se drugi hočejo pač iti na tvoj server, morajo imeti tudi hamači, samo morajo iti network pa join. In morajo napisati isto ime, pač kot ga imaš, pa geslo isto. No, in ko pride to do 100, greste lahko na Minecraft, zaženi, zdaj je že to napisal, pač ni 100 napisal, ampak je šlo, že. Zdaj bom jaz napisal tukaj, login in, bom napisal, to lahko kar zaprem, op, alandioda, to je, da opaš pač, da si op, da nisi, no pač, da lahko spreminjaš pravice, no, da imaš pravice. No, in zdaj me je opal. In zdaj grem to, in zdaj dam add the server, dam control v, ja, ne more, ker je treba še enkrat. No, in tule isti IP daš, kot je tulele. Control v. In oni morajo tudi isti IP dati, pač kot je tule, pač ta, ne, številke. 5.180, pač, in potem, greste join, login in. In potem tule, čakajte, komendah napiše, da ste prišli ven, pa napiše, noter. Zdaj, vidite, zdaj pa je ena napaka. Zakaj? Zaradi tega, ker sem jaz naredil zdaj ful lega, ker imam jaz ful odprtih stvari. No, zakaj je napaka? Zaradi tega, ker moram jaz to narediti. To grem ven, zaprem to, dam stop, no, v bistvu bi lahko tudi stop napisal, in grem še enkrat v to server mapo, in zdaj dam tega delete, tega moram izbrisati. Tega tudi zdaj delete, ker se je lahko uničil, pač spremenil. In zdaj dam že spet tega, kopiram, pa prilepim sem. Zdaj bi pa mogel delati. Če pa ne dela, je pa zločen. Dobro? Zdaj že spet vsakič naredi do 100, a ne? Meni ful šteka. Ful. In je, evo. No. Upam, da je. In zdaj grem noter, evo, prižgan je že. Grem login in. In mogel bi biti. No, ne vem, to je čudno. Ne vem, zakaj ni, ampak moj, sem se nekaj zmotil. Aja, ime, ja. Ime. Mogoče. Ne, ne vem, no. Bom to še študiral, ker sem pač včasih mi je uspel tudi tule, zdaj kar nekaj. En life je ful hitro zbija. No, pa ful čudno nekaj. V glavnem, se vidimo naslednjič, vam bom pokazal, kako zdaj to narediti, ker ne vem, nekaj je zaštekal. No, ne znam. Texturepack bo malo nov, bo ful boljši, naprimer kot vidite, če pogledate zdaj svojega, a ja, tule so ene pikce, ampak vsem, takrat je ta trava tako žarela, ker ne vem kaj, zdaj pa več ne žari. Pa še nekaj stvari bo se spremenilo, voda se bi mogla spremeniti, no, se bo spremenila, pa itemi bojo se vsi spremenjeni. Pač, pa žito. No, pač kar nekaj novih stvari, tako da se vidimo naslednjič.